Živjo, lepo zdravček iz Hude Volne. Oglašam se vam z enimi novimi video navodili in sicer za kvačkanje takšne letalske pilotske kape. Jaz sem jo poimenovala kar frajerska kapa za pilote, ker dejansko fantki zelo lušno zgledajo s tole kapico. Tukaj sem takole dol snila, da vidite, da si predstavljate, kako se skupaj zgleda. Pripravila sem za vas nekaj posnetkov, kjer bom posamezne faze izdelave takšne tople zimske kapice prikazala. Začne se tukaj na vrhu, tako da v prvem posnetku sledi tone, torej kako začnemo in kako povečujemo te kroge, potem pa naprej. Torej, to je ta moja prva kapa, ki sem jo naredila za sinčka, starega leto pa pol, tako da malo se že vidi, da je obrabljena, po 2 mesecih, ko jo je skozi nosil in premetava vse povsod, se kar dobro obdržala. Kvačkala sem jo sprejo Chunky Monkey, to je anti-peeling preja, debelejša. To, ki jo bom delala zdaj in delila z vami prikaz, je iz take jeans modre barve, tale je siv otenek. Tako da, če bi se radi lotili takšne kape, vam priporočam eno malo debelejšo prejo, tale Chunky Monkey je res super preja, mehka, prijetna za delati, ne mucka se veliko, res tak hvaležen material. Torej, za otroško kapo je dovolj nekje 100 gramov, potem, če bi delali recimo odraslo, malo večjo, je potrebno 2 klopke imeti, potrebujemo kvačko, jaz bom delala s kvačko 5 mm, potem, če želite, da bi bila res taka pilotska, ne, seveda se lahko naredi tudi brez tega. Potem je fajn, da imamo 2 gumbka, enega sem snela, da vidite, torej jaz imam tudi pri Hudivovni v prodaji takšne gumbke, taki lepi klasični so, ne, s 4 luknjicami leseni in se jih samo tukaj gor potem našije. Potem je fajn, da imate vsaj en označevalec zank, oziroma 2 in 4 na zadnjem delu, to bom tudi pokazala, nekako naredimo ta del, ki pokrije ušeska, šivanko za zaključevanje in to je v bistvu to. In še ena super, super zadevica, ki je pa zdaj od Miklavža naprej na voljo pri Hudi Volni, na blogu to najdete, to je bilo moje darilo za Miklavža, je pa čarobni pripomoček za kvačkanje kap, tako da, če ga še nimate, pojdite na blog Huda Volna in si ga natisnite v A4 skali, to je pomembno, in potem dobite vse mere, ki jih potrebujemo. Zdaj se pa v bistvu kar lotimo dela. Jaz bom torej vzela tole lepo Chunky Monkey v jeans barvi prejico. Takole. Začela jo bom kar od zunaj. Ene vem, da začenjamo od znotraj, ene od zunaj, kakor kdo, ampak jaz sem se kar nekako navadila klopke od zunaj začenjati, ker se mi dostikrat zgodi, da potem tele od znotraj se zavozlajo, ne. Pač kakor se kdo navadi. Evo, tako. Zdaj sem lepo vzela konček prejice, kvačko, kot sem rekla, imam 5 mm. Naredila bom krožni ovoj, magic ring po angliško, takole. In bom najprej, ko naredim krožni ovoj, zajela prejico in naredila samo eno verižno zanko, samo zato, da vse skupaj malo fiksiram. Zdaj pa tako, prvi krog bo sestavljen iz 10 gostih petelj, torej v ta krožni ovoj vedno grem preko obeh teh 2 nitk, ne, naredim torej 10 gostih petelj, eno sem že naredila, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in še zadnja, 10. Zdaj je pa zadeva takšna. Če želimo, lahko tukaj, ko stisnemo skupaj tale naš krožni ovoj, naredimo tako, da stisnemo skupaj in bo krog spet. Ampak potem se bo po sredini kape, oziroma tam, kjer smo to združevali, poznala ena takšna črta. In tega ne želim. Ne? In recimo lahko vidite pri tej kapi, tega ni dejansko, so na vseh straneh enake petlje. Kvačkali bomo v spirali, na tak način, kot sem tudi vam pokazala že na posnetkih, da kvačkamo recimo pri igračkah in tako naprej. Ne? Tukaj se recimo vidi, kje sem začela z delom v tej spirali. Se pravi, bom naredila tako, da zdaj, ko sem naredila 10 gostih petelj v krožni ovoj, potegnem, vse skupaj fino, fino zategnem, da se bo ta luknjica skrila. Sploh, če ne želim imeti cofa, čisto tle ne bo, ker pri tej kapi se mi zdi, da nekako ne gre cof, moram stisniti, da res nobene luknjice ne bo tukaj notri v sredini.
In zdaj si bom na tole zadnjo zanko, ki sem jo naredila, na tole zadnjo gosto petljo, dala označevalec. In ta označevalec me bo spomnil, da je to moja zadnja gosta petlja oziroma zadnja zankica, zadnja petlja v tem krogu. In bom vsako vrsto ga samo prestavljala naprej in si bom tako potem štela, kje sem pri zankah. Zdaj pa nadaljujem naprej. Drugi krog te moje kape bo takšen, da bom v vsako gosto petljo naredila dve šibični petlje. Zdaj pa od zdaj naprej bodo ves čas samo šibične petlje. Zdaj, če imam zank 10, lahko jih tudi preštejete, mogoče lažje od zadaj naprej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Potem, takole, grem notri. Potrebujem torej na koncu vse skupaj 20 šibičnih petelj. Torej, ena in druga v isto luknjo. Torej, ena, dve, že imam. Potem v naslednjo gosto petljo iz prejšnjega kroga naredim tretjo in četrto šibično petljo. Potem peta, šesta gre v tretjo. Sedma, osma, evo, takole zgleda. Deveta, deseta. Zdaj sem pri 17 in 18 šibični petli, torej sem v tisti zankici, ki je pred označevalcem. Zdaj grem pa še v toto zadnjo zanko, označevalci lahko dam ven, glavno je, da vem, kje sem. In grem še v zadnje dve. 19, 20. Takole. Hitro si dam označevalec na to zadnjo zanko, ki sem jo naredila. Evo. Takole. Ta lukenca, vidite, se je povečala, ampak nič hudega, samo tole zanko zadej stisnem, pa bo. To potem na koncu še zašijeme. Torej, imam zdaj 20 šibičnih petelj na koncu drugega kroga. Zdaj bom ta krog povečevala. Naslednji krog delam tako, da naredim najprej eno šibično v zanko in v naslednjo naredim dve. Pa spet ena v naslednjo in spet v naslednjo ena, dve. Pa spet ena, dve. Takole. Ena. Dve. V prejšnjem krogu sem imela 20 šibičnih petelj. Zdaj bom v bistvu 10 jih dodala, ne, ker dodajam pri vsaki drugi. Tako da bi zdaj morala imeti 30 šibičnih petelj v 30. krogu. Sproti je fajn, da si preštejete, je najlažje tako.
Tako, prišla sem do označevalca, vzamem ga ven in v označevalec naredim še dve šibični petli. Torej, ena, dva. Tako. Zdaj nadaljujem s povečevanjem. Torej, na začetku smo naredili 10 gostih petelj. Potem smo delali v vsako drugo, v drugem krogu. V tretjem smo delali tako, vsako dve. Ne? V tretjem smo delali tako, da sem naredila dve šibični, pa eno. Dve, ena. Dve, ena. V naslednjem krogu dodajam tako, da naredim najprej eno šibično petljo, pa še eno šibično petljo in potem v naslednjo zanko naredim dve. Torej, ena, dve. Pa spet. Ena šibična, ena šibična in dve šibični. Takole. In to ponavljam naprej. Torej, ena, ena, dve. Ena, ena, dve. Ena, ena, dve. In ko pridem do označevalca, zopet dodajam, ampak spet eno šibično več. Torej, ena, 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 dve. Ena, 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 dve. In na tak način povečujem krog, dokler ne pridem do želenega premera kape, ko neham dodajati. Zdaj, ne, to je, se mi zdi, pri kvačkanju kape največja težava. Dokdaj delam tako, da dodajam zankice, ne, kot sem recimo tukaj dodajala v vsako tretjo, kdaj pa začnem kapo kvačkati tako, da delam samo naravnost. In ravno zato sem naredila za vas ta čarobni pripomoček in to je ta pripomoček, ki nam pove, kako velik naj bo ta krog. Recimo, ta moja kapa, ki sem jo delala, je za fantka, ki bo star 3 leta in obseg glave ima 52 cm nekje. Torej, če pogledamo, bi moral biti ta obseg te moje, mojega kroga, ko začnem delati naravnost, nekje 14-15 cm. Tukaj res, če je centimetrček ali pa milimetrček manj ali več, ne bo nič hudega, važni so okvirni, ne, okvirne mere, kako se dela. Zdaj recimo, če pogledamo tale moj krog, ne, ima zdaj trenutno premera nekje 9 cm, 10 se pravi je dovolj za novorojenčka. Recimo, ne, takšna zelo mehna kapica bi bila, če bi jaz začela zdaj delati to naravno zdolj. Ker pa bom delala za malo večjega fantka, moramo v bistvu narediti toliko časa, oziroma dodaja toliko časa, da bo moj krogec velik približno toliko. Tako, nekje 14-15 cm. To je pa zdaj vaše delo, ne, da sami nadaljujete in boste videli, kdaj potem se neha to dodajanje. Ne. Če recimo pogledamo to mojo kapo, ki jo imam že narejeno, tukaj sem naredila 10 petelj, potem sem dodajala vsako drugo, vsako po dve, potem vsako drugo dodajala vsako ne, potem sem delala dva, ena, ena, dva, ena, ena, potem sem dodajala spet dva, ena, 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 dva, ena, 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 se pravi je to zdaj že en, dva, tri, štiri, pet krogov. Šesti krog sem pa delala že naravnost, ne, se pa tukaj lepo vidi. Aha, tukaj sem dodajala tako sedem krogov, potem pa naravnost. Torej, pri tej kapici recimo za leto pa pol starega, ne, sem recimo ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem krogov dodajala, potem sem pa začela delati naravnost oziroma naredila sem samo eno vrsto naravnost, ker sem šla potem že na relief. Tako da, vzemite svoje delo, začetek svoje kape, nadaljujte do želenega premera, kot ga pripotrebujete za starost oziroma velikost glave, kakršno boste delali. Tudi jaz bom naredila tako, torej nadaljevala bom, da dobim nekje 14-15 cm premera. Ko pridem do tja, pa se vam oglasim in vam pokažem, kako sem naredila ta patent, ki malo stisne kapico in vse skupaj. Tako, evo, uživajte in hvala!